predstavljam vozilo Škoda Octavia, letnik proizvodnje 2020, z 77 tisoč prevoženimi kilometri. Spušni lonec v odličnem stanju, prema nepoškodovana, desna vzmet blažilnik, brez poškodb, leva vzmet blažilnik v odličnem stanju. Rezervoar nepoškodovan, leva zaščita podvozja in prav tako. Desna zaščita podvozja v odličnem stanju. Desna roka manšeta končnik zmetenje nepoškodovano. Leva roka manšeta končnik zmetenje odlično ohranjeno. Zaščita motorja nepoškodovana. Sprednji odbijač. Brez poškodb. Sprednja leva pneumatika odlično ohranjena, letnik izdelave 2020. Z 4 mm profila. Levi prak nepoškodovan. Zadnje levo platišče odlično ohranjeno z nekaj površinskimi praskami. Letnik proizvodnje 2020 z 6 mm profila. Zadnji odbijač nepoškodovan. Zadnje desno platišče v odličnem stanju, letnik izdelave 2020 z 6 mm profila. Desni prak nepoškodovan. Sprednje desno platišče v odličnem stanju, letnik izdelave 2020 z 4 mm profila.